Živijo, danes še zadnjič v tej sezoni, vsi si pri potarnici, Maja Vzpokovič. Živijo, Maja. Živijo. Lastnica Model Grupa, nekdanja manekenka. Danes se bomo imeli ful za pogovarjati o sranju do manekenk, do vseh, bom povedala malo. Ja. Zdaj, grem kar od začetka z mojim plonk listom. Kaj je Model Group, s čim se ukvarjate, da je pač ljudje pomagali, da jih vse. Vejo, kaj si ti, vejo to, ampak ne vejo, kaj je res ta Model Group. Model Group je v bistvu modna agencija. Iščemo mlade na podobne obraze, ki jih potem plasiramo v tujino. Tako da nekako to je največji del zajema mojega posla. Potem se pa ukvarjamo seveda zajemo tudi s področjem Slovenije, snemanjem reklam, zato imamo tudi otroke, starejše in razno razno fotografiranje, seveda pa vse povezane tako z modelino in modo. Aha, super. Od otrok do starejših se pravi? Tudi, ja. Tudi. Kako pa se razvija ta scena pri nas? Je to tako nekje muškul dela ali ne znam, kako je to zdaj za reklame, dobiš en oglas, iščeš obraze, kako to funkcionira? Daješ na Facebook, iščeš na tem, ki ti postavlja to, za to reklamo, to, ali že ti imaš nek celoten spisek tega? Tako, imam neko svojo bazo, potem pa pač recimo zdaj smo imeli fotografiranje za neko farmacevtsko družbo, ki smo rabili otroke od 9 mesecev do starejših 80 let. Ne? In v tem primeru dam tudi oglas na Facebook strani, potem dobimo prijave. Seveda imamo pa neko bazo že čez leta narejeno tudi ljudi. Ne? Potem, kar se tiče modelov, da se zdaj skoncentriramo na to, ker je nekako se največ s tem ukvarjam, imam oči spos na pecljih, to pomeni, če s tako zdaj tle sedim, sicer težko tam na oči spogledam, ne. Ampak, če bi pa naprimer tale roček tam ne v lokalč posedeli, bi bilo že drugače, ne. Tako da Maja spos gleda vse okoli. Tako da se pravi, kamorkoli grem, iščem nove obraze. Moram pa reči, da so se v zadnjem času punce zelo pogumile in da jih veliko tudi samih pride. In od teh, ko so same prišle, imamo zdaj kar tri tako zelo na dobrodom obraze. Tako da sem vesela, da se tudi punce, ki res imajo nek potencial same, so se začele same prijavljati, ker včasih je bilo to veliko težje. Tako naprimer, ok, imeli zdaj kar odgledamo in zdaj da ena letna deklina mimo in ti kot veš za njo, ej, sorry, je da vam nekaj vprašala. Ja, tako. Ja, mislim, da je tako nekako bomo za to, ne? Recimo? Ja, ja. To sem jaz. O, ja, ja, ja. V bistvu jo ustavim, jo zmotam, mi dam vizitko in povem, kaj v življenju počnem in da me zanima, če jo začemo, da zanima, če bi prišla. Lahko tako hiter skaniraš, je to obraz, je to postava, je to... Temu mi pač v modi pravimo nekako faktor X, ne? In zato je faktor X, ker se ga ne da definirati, ne? In to je tisto, ki ljudje, ki se s tem ukvarjamo, nekako vidimo, ne? Zaprav, velikrat tudi kdo od mojih bližnjih reče, a tale, ne, tale pa res ne, ne? Tako da to je skupek vsega, od obraza do neke energije, ki jo punca oziroma fanti žareva, do postave seveda. Vsi pa ne moramo zatiskati oči, da še vedno punca mora imeti neko skladno postavo, da jo ti sploh upogoriš. Tako jaz, če sklepam po sebi, dosti gledam, potem vidim kakšno punca in potem jo vidim v eni reklami, rečem, to je ona, ne? Tako, vse to te, kar nam niso, ne, kakšno imamo mi, ki se s tem ne ukvarjamo, največ čist tudi pogled, ker ti to vidiš čist nekaj profesorje. Tako, ja. Tako, dobro. In kje jih najdeš? Največ jih na ulici najdeš? Največ jih najdem na ulici pa, kdaj tudi za večer, tako v kakšnih lokalih, pa še kakaj se počne zabave. Ti bil pa malo? Ja, imam v bistvu par kolegov, ki radi to počnejo in mi tudi velikrat rečejo, sem tam videl eno punco, bi ti jo pripeljal, potem tudi punce, ki so že pri nas v agenciji, sploh tiste, ki so že toliko in toliko dolgo let z mano in smo že na nekem prijateljskem nivoju,
Tudi one mi veliko krat pomagajo, pa povedo, da so kaj kakšno videle, pa da so jo priporočale. Tako pa potem videnje pač že čez leta, nekako, ko se naletiš eno ime in potem ljudje vejo, zato je veliko lažje. Prej si rekla, da ti delate za eno švicarsko firmo. Zakaj Švicar in Ampakala? Zato, ker smo mi tako slovenke lepe, a zato, ker smo cenejše držišče za njih, a zato lepote? V bistvu odkupljiv dom, glede na to, da se je ta projekt ta teden odvijal, ne? Naročnik je Švicar, fotografija pa angliščina. In sva se pogovarjala in je rekel, da on pač zdaj že ena sedmič slika pri nas. In živi v Londonu in je rekel, da ima zelo, zelo velike probleme z dovoljenjem. In da kjerkoli, karkoli hoče slikati v Londonu, rab ogromno dovoljen za to. No, jaz pa moram povedati, glede na to, da smo delali v Bohinju in da imam zdaj lih priložnost, da se moram prav zahvaliti vsem na občini Bohinj in v Triglavskem narodnem parku, ker sem mislila, da bo tudi pri nas trajali mesece in mesece, da se v bistvu samo dve dni vse uredila in dobila papirje in ni bilo nobenega problema. Čeprav naša vlada, mislim, smo znani do teh anonimnih papirjev. Tako, tako da sem bila prijetno presenečena. Tako da je pa sigurno bolj pod stroški povezano, tako bom rekla. Se pravi, potem lajš, če se že snemajo pod nas, pa najboljš lajš naše modele, tako če torpeliš tu je. Pa pač, se slovenskem modeli to tako? Ne, vsi imamo lepe konce pomante. Mislim, jaz vedno tako pravim. Edini naš problem je, da smo dosti majhni in zaradi tega je potem seveda tudi manjše število punc in fantov, ki so primerni za to, ampak mislim, da punce in fante vedno bolj dokazujejo, da tudi mi lahko spadamo vse. Kaj pa s fanti? Vidiš, model smo zmeri, kaj reče model, najprej pa mislim samo ženska. Ja. Kako je pa z moške imeli? Tudi moški so v tem biznisu, tudi oni delajo podobno kot punce, čeprav moram priznati, da je fantom v tem poslu veliko težje kot punca. Zaradi tega, ker naprimer agencija, ki verjame v punco, mi bo seveda tudi advansirala dokument, da punce nekako založijo za letalsko karto, bivanje, ki dajo neko žepnino, da tam preživi čez tega in tako naprej, ne, tega je pri fantih veliko manj kot pri koncah, ne, se pravi so te stroški na njih, ne. Zakaj misliš? Pač več se mode je več na ženskih in tako naprej. Tako, kakor sem se jaz pogovarjala, je, tako kot si rekla, mislim, bolj nekak vse agencije vidijo v tem, zdaj govorim na svetovnem nivoju, da se več da zaslužiti ženskim modelingom in seveda se tudi kot pravi ni več riskirati, ne, ker v končni fazi, če se tuja agencija odloči, da vzame nek model in če ta punca teh stroškov potem ne pokrije, se pravi, zdaj je hipotetična potreba, gre v Tokijo, japonska agencija je plača karto, bivanje je da pocket money. Ona, če na koncu ne dela, je to riziko japonske agencije. Se pravi, je japonska agencija tok in tok v minusu. To ni od punce naloga do bona, to mogla pokriti, oziroma jaz, ki sem njena matična agencija. Ampak je to strošek agencije, njih samih, ker so se odločali za napačno punce. Zato v Aziji? Ne, nasplošno, all over. Mislim, pri nas, tega nekako ni, ne, znamenje zdaj v preteklosti. Par punc in fantov, ki so prišli iz drugih držav, ne, so rekli, da bi si želeli, da jih jaz tukaj zastopam in da pač bi hodili dnevno na castinge, ker v tujini tudi tako zgleda. Castingov je v povprečju od 2 do, v času fashion weekov, tudi do 20 na dan. Se pravi, model ima torbo in leta od klienta do klienta. No, tega pri nas ni, ne. Tako da pri nas smo zelo veseli, če mogoče... Se zgodi fashion week? Ja, seveda, to smo zelo veseli. Pa če imamo 2 castinga na teden, mislim, da smo že zmagali. Ti pogrešal kaj ta, to zvijanje, to, no, ta adrenalin, te castinge? A si se že kar navadila na to? Ne, mislim, tako moram reči, jaz sem človek, ki vse počnemo z ljubeznijo.
in zelo rada uživam v tem, kar počnem. Tako da jaz pravim, da skozi delam, pa nikoli ne delam. In jaz imam zelo rada modeling in sem zelo rada to počela do trenutka, ko mi je šlo zelo na živce, ko sem je vlekali za lase in mi delali frizuro 2 uri. In ko sem sedela na make-upu in sem čakala, da mi bojo naredili make-up, mi pač toliko in toliko let sem v tem uživala, potem sem pa enkrat imela tega dovolj. In takrat sem začela razmišljati, da v bistvu si moram nekaj najdati, da bom nekaj drugega v življenju počela, ker pač nisem več uživala v tem, tako da ne pogrešam. Skoliko leti si prišla v tem? V bistvu zelo pozno, tako da jaz sem šla z 21 leti v tujino. In sem delala samo v Sloveniji celo čas. In moram reči, da je bil to zame kar velik šok in tako zelo taka življenjska šola in sem ful hvaležna za to šolo. No, tako. Zaradi tega, ker nekako takrat v tistem času je bilo to, smo imeli ogromno dela po nas, da se razumemo. Tudi punce smo za tiste čase dobro služile v Sloveniji. In v enem letu se je zgodilo, da pač ni bilo kataloga, ki ga ne bi naredila. Ne vem, sem delala in za Listo in za Beti in za Muro in ne vem kaj, tako pač je bilo Komet, Perilo, Labot. In tako naprej, ne, in potem sem rekla, ok, zdaj bi porada nekaj novega probala, ne, in to bi že tako, ja, bomo majo, ne. In seveda, potem sem prišla ven in naenkrat prebašeno v polje, ki tam obend ne pozna, kaj si številka, pa se mora spet dokazati. In to, kar je bilo na začetku, težko me je tako to življenjsko obdobje, koli da ljudi naučila in sem to prebašena. Kje si bila vse? V bistvu tako, jaz sem bila vedno stacionirala v Ljubljano, nisem se hotla nikamor drugam premakniti, ker sem bila srednješolka in sem imela resnega fanta. Tako da takrat pač, kar nisem delala, sem šla vedno za vikend domov, ampak sem pa potovala, pod smislem sem bila blokirana v Ljubljano, pa sem bolj potovala od Maroka do Karibov, do Kanarskih, ker sem pač večino delala kopalke pa Karibov. No. Povej, kaj si pa zjutraj jedla, kaj si tako model, kot vse mi povej, to nas vse zanima. Si jedla vato, si jedla sadje, si tajo vatla. Mladinke jedla vato, a mlade povej. Tako, no, jaz to moram res, to je zdaj zelo iskreno, da sem bila model, sem se zelo, zelo matrala, kar se tiče mojih kil. A res? Res. In sem hodila v fitness in sem zelo malo jedla. Se pravi, tako živela sem od solate, pa od piščanca, pa od jogurta in sadja. To še ješ vam? Ne, skoraj nič od naštetega. In pač to je pri modelih nekako boki, ne. In to je bilo sposobič, ko sem želela. So Maja, boki, ne. Kaj to pomeni? Boki morajo biti za tujino, 90 je pač tist maksimum. In jaz sem se to skozi povela, jaz sem bila 92 pa 93, ne. Kolikorkoli sem se matrala, kolikorkoli sem na onem steparju v fitnessu preživljala čas, ne, se to pač ni nikamor pomaknem. Tako da sem se v času modelinga zelo matrala s tem. No in potem pač, ko sem to obdobje zaključila, je Maja jedla vse možno. Zjutri, ko sem šla na morje, sem jedla bele bige, s pašteto, suho salamo, nutelo in tako naprej. No in to mogoče trajalo kakšne 3 mesece. Ja, ampak zanimivo je, da ljudje očitno zaradi moje višine tega nekako sploh ne opazijo. Ampak jaz sem bila tako 15 kil plus minus. Se hvetaš? Ne, sem 1,80 m in tako tudi moja prijateljica zdrga. Ne, se ti si bila vedno bolj super. Ne to. No in potem je to trajalo ene 3 mesece in potem sem imela dovolj, ker sem se res zelo slabo počutila. No in takrat sem pač najbolj to moje prehranjevanje po krvni skupini. No, to ste tudi meni zelo pa, jaz od tega držim. A se? Voljda. A ne vsak dan. 6 dni do tedna. No, ole, to je v redu, no. Potem tudi tega ne bi smela zdaj, prvo čakaj. Ja, ole, vse to potem, ko se nekaj časa držiš, pa lahko v času vajaš vse.
Od tega sem v bistvu obdržala, da res se izogibam vse, kar je izkravljega mleka. Se pravi, tudi se nabel vsi, ne glede po moje, tudi ne glede. Se pravi, ne jem jogurtov in vse ostalo, pa od masabe, oba kruha, od krompirja, peri. Mislim, zdaj res jem vse. Jaz ne, pol tega ne. Ne, še moja mama je vedno tako, lani, ko smo bili skupaj na morju z otroci, je bila ona z nami 10 dni. In mi smo smeli, smo tako se suha in potem, ko me je gledala, je rekla, no, ne bom ti več nikoli nič rekla, kar se tiče hrane. Najbolj smo tako tesnovo, smo tako vedno zdravljeno, naprimer. Ja, ne vem, nekaj moraš tudi imeti, ne? Upam. Da se cena. Ampak si jedla vato? Ne, si si utke. A je jo vato? Ja, ne vem, pa ful znala je, da v Nikinku je jo vato. Ne, viš, tu sem se pokračila, jaz sem se... Mislim, ja, sej verjetan. Jaz sem zdaj počel tudi odgovor s prve roke, ker tu se splošno zelo boli. No, jaz bom pokojila odgovor s prve roke, da mi gre glasno na živce, ker vedno pač meti samo to, kar je negativen ga iz tega posla nekako ven vleče od tega, da ima nekaj obato in so skozi mi so na WC-ju, od tega, da pijajo, se drogirajo in tako naprej. Tako da, mislim, da je to tudi nekak medijski svet preveč se na to obesil. V bistvu bi bilo to vse radi tako, kot smo, ne veš? Ja. To je lažje reči, kakšen so oni, kaj delajo, oni v bistvu... Mislim, da je res različno vato, pa tudi ne vem, zakaj vato, tako da... Aha, potem je občutek sitosti. Ja, občutek sitosti, da ne greš pake. Jaz sem vprašam, da vidim. Ne, jaz mojim priporočam prehranjevanje po krvni skupini. Ok, se držijo? Ja, imam par res ful fajn rezultatov, no, tako da jaz vedno to priporočam, zaradi tega, ker res na sebi vidim, da deluje. Ker pač to ni neka dieta, ker moramo vsi vedeti, da ti se ne moreš divjeti celo življenje držati, ker slej, ko pravi, te to popusti in poješ vse možno, kar vidiš. In je to res način življenja in ti rata hrana, seveda jemo, ker smo lačni, ni ti pa več tisto, da je z očmi. Ti počutiš se kot boljš, ne? Ja, tako. Čakaj, sem še povedala, ima te obove upraviš za tem sveta, a kaj pa tako, ko dobiš taj odpoved casting oziroma, ali pa ti se ga dobila za tistih 3 centi bokov? Ja, tudi to sem jaz dobila, takrat mi je bilo to konc sveta. V bistvu je to nekako najtežji del tega posla. Jaz vedno pravim puncam, prosim, ne pisati po Facebookih, Instagramih, joj, zdajle v opciji sem za tega pa za tega, ker to nič ne pomeni. Dokler ti dejansko nisi, ne vem, recimo, stojiš pred revijo Rick Owensa, da boš šel na pisto in dokler tega ne odhodeš, ni nujno, da boš na reviji. Ker pač vse mojim puncem že zgodili, da so bile potrjene in so fitting imeli in vse in so prišle na revijo in srekel žal, mogoče v tistem trenutku glih en drug top model odpovedal eno drugo revijo in je prišel na to in glih ti odpadaš. In to je pač tak posel. In dokler pač kampanja ni v zuni, da ni šla v Volgu, se ne hvalimo, dokler ni to črno navedeno. To je pač presedno. Ja. Kaj tvoje najbolj uspešni modeli? Kaj jih imaš v Sloveniji? Se lahko popadaš? Ja, bila sem. Barbara Pirih, ki zdaj v bistvu že kar nekaj časa v New Yorku živi, zdaj ima počitnice doma. Ines Dragišič je tudi zelo uspešna, pa imam pa zdaj par novih, ko sem prej rekla Sara Brajko, ki je trenutno v Milanu, zelo mlada, 16 let stara punca, tako mojega je veliki up. Nekaj sama? Monika Ječic, zdaj je prvič sama, ja. Zdaj je prvič sama, prej je bila mama z njima, ki je bila v Londonu. Zdaj pa sama glede na to, da je dosti blizu. Ja, pa super, si vesela tako, no? Ja, njihovi uspehi so moji uspehi, no? Tako, jaz moram reči, da sem ful vesela, da mi to daje tako eno energijo. Sploh sem pa zadovoljna, ker
sem res ponosna na moje punce, ker so vse tudi karakterno zelo v redu in mi to veliko pomeni, da tudi na tej bazi delamo, ne samo pač na njihovem izgledu, ampak na celem paketu, ker tudi to na koncu dneva razlikuje tiste, ki uspejo in tiste, ki ne. In sigurno je najtežji del za punco, za preživeti so pač te zavrniti. Imaš tudi kakšno zgodbo, kar starši ni se pripeljala, kako ne smela? Ja, seveda, nekaj tega. Mislim, ja, sej, jaz tudi vedno podpiram, da morajo punce končati šolo, vse normalno, mislim, vsi moramo imeti neko šolo, ampak se mi pa zdi, da če enkrat pridem na to fazo, da res neka svetovna, res močna agencija punci napoveduje neko kariero in jaz seveda nikoli ne delam nekaj na svojo roko. Če pač starši rečejo ne, je ne, jaz tukaj se potegnem nazaj. Ampak se mi zdi, da je to v res en posel, tudi da zelo, zelo veliko življenjske šole. No? Tako, ti ne more, da, mislim, jaz sem na koncu tudi diplomirala ekonomijo, univerzitetno, pa sem bila cel čas v zuni. Tako da vse se da, če se hoče. Ne? Ja, so bili pa tudi starši, ki sploh niti do pisarne mi se potem pridati. No? Sem na primer govorila z mamo po telefonu in se mi zdi žalostno, da otrok pri 17 letih se nekaj neizmerno želi in da ga starši pri tem ne podprejo, glede na to, da sem sama mama. Ne? Ja. In potem vedno rečejo, ja, a bi vi to za svojega otroka. Ne? Če bi si ona to želela in če so to njene sanje, ja. Ne? Da se mi zdi, da v prvi vrsti pomeni. To je knjiga se splošno slovensko, da že imam pravda, nekoliko ti svoje. Ampak mislim, da pač kar naredimo, ne, to določega leta, koliko so enkrat 16-17, mislim, po moje z nekim prepovedovanjem lahko kvečemo. Najprej moramo malo posrejati, ne, pa lahko vena, no. Kaj pa, jaz danes kar gledam moja domaga, da super top model, ameriški, doma, da malo skozi gleda. Ampak v bistvu bih to, kar si rekla, ne, tukaj je lahko karakter, ona je lahko top, ne, ampak je karakter na konc, je v bistvu tist, ki je lahko tudi izobči cele družbe, ne, če so one kregove, tako. Tako. Tudi psiha mora biti v bistvu tudi ful, neč. Ja, ja, in jaz vedno pravim puncem, da tukaj ni prijateljstvo, ne. Ne. Jaz se tega zavajo, da pač imajo svoje prijateljice doma. Seveda je fajn, da imaš neko družbo, da tam nisi sam in osamljen, ampak da bi pa prav neka velika prijateljstva sklep v konc dneva, so to vedno tvoji konkurenti in vedno se gleda z neko zavistjo na to, ko ti dobiš določeno delo, nekdo drug pa ne. Ja, pa še ženske se mi zdi, da smo že tako ponovali te zavistne, zato je da tako, jaz bi tudi to, ne, se veš, kako se gleda. Mislim, jaz da iz tega vam povedam. A ja? Ja, vada, seveda. Vada, jaz mi gleda, če mi bi to super. Ok, kako pa lahko zaslužim top model v Sloveniji? No, o tem ne bo vaki govoriti. Ok. Ne, no. Jaz nikoli nočem. Se daš pa preživeti, no, kako mislim? Mislim tako, jaz bom rekla, jaz imam tako dve malo starejši punci, pa čez lepo od tega živite. Okay, se, seveda obi tudi hodite še v službo, pa tako. Zdaj je tako, ne, da bo prav neka punca obogatela, odetela v Slovenijo, to lahko kar pozabimo, ne. Slovenija se preživlja? Ja, ja. Odvisno za tega. Ja, tako, ja. Ok. Kakšna pa razlika med modelom ali pa manekenka? To je v bistvu ena isto. Mi smo nekako model povzeli manekenka. Je bolj manekenka in fotomodel je bilo včasih, ne. Manekenka za napisto, fotomodel za predkambro, ampak v bistvu s temi časi, zlatimi, ki so nas obdali v zadnjem času, smo prišli do tega, da nekako je vedno bolj, da pač klienti želijo vse ono, da mora imeti punca in višina in da se tudi lično. No, pa če sta proces gre punca, pa kaj ne vem? Ja, mislim, to jih jaz ne vse naučim pri meni. V bistvu to, jaz nobenih tečajev ne organiziram, nobenih denarjev ne poberam zaradi tega.
Tako da jaz res punce, tiste, ki so perspektivne, naučim hoditi v pisarni pri nas. Aha, ja, ja, jaz jih naučim. Kaj se sveste tam, že? Ja, zelo. Daš knjige na glavo, vote? Ja, ne. Ne, pa ja, tako. Ni več. Ni več, da jaz po televiziji bom malce, ne, ne bi to vedela. Si to naredijo za šov. A ja, ok, imam se treba, ampak vse en je bolj zanimiv, gdje je, kako se vse naučiš. Aha, kdo je tisti, ki narekuje trende, kaško momentinke se vodi? V bistvu se kako spreminja? Sindri Krafor, Naomi, danes so kakšne take, kako sem nazaj, pa šut, to je momentinka, ne? Ima, ki nas gleda, ampak pa je pa top, ne? Se dizajnja? Dizajnja, vi so tisti, ki so oni pa PR direktori v bistvu od njih, od klientov, ki zbirajo za modno revijo. Tako da oni so tisti, ki v bistvu odločajo vsako leto, kjeri bojo fresh faces, kjeri bojo top ratale in tako naprej. Tako da oni so ti nekaj pomembnejši. Pa skočasih pride kakor ono, kaj je pa ta, ne, v bistvu čist ena dekle, ki jaz ne vidim, da prima nič, ki je tako zgulje, se razen to, da ima večino, ki je suha, ne, pa ona je pa na vrhnici, ne. Ja. Kateri državni največ, najbolj gosteje? Zdaj zelo veliko skandinavskih držav, zadnje čase, ogromno, mislim, še vedno Rusija, ki ne moramo načiti. Mislim, Rusija je ogromno v Ukrajini, Poljaki, Slovaki. Pa Brazilke, mislim, to je nekak nek trend, ko je že nekaj časa malo več iz ene države, malo več iz druge, ampak tukaj nekaj smo, Brazilija, Rusija, Hajdi je bila še v Nemčiji v teh časih, ja, zači, ja, ne? Tako, ja. Jaz se prav spanom te nadeli še z tega spota od George Michael. Ja, ne? To je bilo, ja. Ko še zdaj je ona nostalgija tega videa, ne? V bistvu takrat smo vse poznali teh deset, ki jih je bilo. Ne znam, da se ne poznali, ne? Mogoče sledi meni trend, ki me glik zanima, tako, no? Ok, čakaj. Greva še malo napraviti. Delala vse modele Slovenije. Kaj pa še rada počneš v Marku? Kaj pa še rada počnem v Marku? Sem rekla, da skozi živam. Pravci? Ja, to je itak. Itak je zdaj vse napravljeni povezan, ne? Velik del mojega življenja, seveda. Mislim tako, jaz imam zelo tak... Po eni strani bi lahko rekla popredaličkama življenja. Čez dan zelo razgibano, se pravi, moja služba je zelo hektična, ne? Dajmo zdaj to pa on telefon videl, pa to pa on mail, pa hitro lavka tja, pa nam se stanje, pa tako, ne? Tako nekako zbi že do pol štirih, ne? Ja, to je obvezno, brez tega ne gre. Potem pa v tistem trenutku, ko pa zaprejem pisarno, in grem peš po otroke, dobro, res sem vesela tega centra in ogromno hodam peš. Si spuncam glavo po poti, tako lepo grem po čas, 1-10 minut hodam, ne. In tako nekako predelam cel dan in potem, ko sem z otroci, sem čisto mirna. Res iz v bistvu unega kaosa, ko je vse na glavo, preklopam na čisti mir in nekako sem si tudi tako nadvila, da so se ljudje navadali, da me nekako ne kličejo na četvrta pa osmo uro. In se tudi redko tako oglasim na telefonu v bistvu v tem času. Potem pa pač podelam še, ko grejo oni, tudi Isabela pa Aleksandar, ko isto med osmo pa pol gre to spat. Pa potem, če še kaj pač zvečer naredim ali zvečer pač. Ampak tist čas, ko sem z njima, se res skušam čim več biti z njima, no, da sem res z njima. Če bi pa spremno na Instagramu in Sabela, sem zdaj taka, kot je ena suhica, ki bo kar nekrat vrata 1,70 in bo šla. No, se ti zdaj zdiš? Si želi, ja, ti ponavlja za tako? Ne, je pa tako zelo razmišljajoč otrok, ko se mi pa ni to potem oblačenju, pa tako sem jema neki, kaj so mi pa tako, ampak ne zdaj pretirano, da bi naprimer to imela, tako da ne vidim potem, se vidim, da tako res bolj, da bo pa zelo močna ženska, no, to je pa vidim, bolj se mi zdi tako, da te nekla vzgojiteljca, da bo si kar
se borila za človeške pravice. Tako da je vedno tako zelo, zelo se potegne za to, da se komu ne zgodi krivica. No? Tako, taka super razmišljajoča princa. Aleksandar pa tako živ pa odprt. Tako da vsa, oba zelo različna, ampak tako oba krasna. Zdaj se se podoba starša ona. Potegnejo nekaj odmrstva. Da ne povej revije, smo rečena na sve volke, ne, evropske. Ne, ni to približno. Tako da, v bistvu, kakam letim, si kupam. Drugač pa moja razvada je, da pač hodim na filmanju v frizerju. Prvič imamo to srečo, da imajo tam... Ne, no, mi ne preberem romen. Ne, preberem vse volge. Moja Irena, ona že ve, ko pride, mi cel kupček naštima, tisto, ko je novo, volg, el, tako naprej. No in tam je spolj vse v miru. Dobiš ideje? Ja, seveda, Ligra tudi kaj videl, pa potem fotkam, pa pogledam, pa iščem, pa tako. Tako da, ja, tudi dobim kakšne ideje za kombinacije, pa tako. Čeprav rada sama kombiniram tako, kaj, ko ne vidim druge, no? Ja, se temu najviše. Ja. Shopping. Danes, kada sva se zmenili, sva restali ja. Začetno modern. Kaj zdaj, kje si se kaj, kje se najviš aktualni, znani? Tako bom rekla, da včasih sem veliko potovala na potovanjih. V zadnjem času pa veliko večino na internetu, tako po moje nekak 80% tudi za otroke, v bistvu vse od čevlja v dobi. Mislim, da res vse kupam na internetu. Prvič zato, ker imam sploh potrpljenje več hoditi po trgovinah in se mi ne da prodavati. Mislim, tako res... Tukaj so minili, ja, tako pa si rekla. In mi je to tako paša, da je lepo zvečer se stuširam in smuknem v pižamo in v posteljo in si dam lep tako naročje. No in takrat pač to počnemo, ne? No, pa postegaš pa teh domenih, pa želiš ti nekaj to? Tako, ja. In ti je rizično nekaj? Ne, ne, ne. Mislim, tako, jaz prav po moje nimam zgrešenega nakupa, tako da v moje omari ne boste naša nekaj, kar bi v bistvu z etiketo pisali. Tako znam stvari, tisto kupam, kupam zelo premišljeno, sploh če učtem res neko vsoto. In sem sposobna to obračati tako tudi 15 let. Ja, kakšne mode ti ste bili tako vredine? Si bolj rock and roll, si to si... Tako čisto odvisno. Včasih sem čisto netih, pol mi paše rože, pol mi paše nilon, pol sem po zimi večina v črnem, ker ja. Baš je črna. Je, ja. Tako da, sploh nekako ne bi mogla enega svojega stila opredeliti oblačenja, no? Mislim, to je fajn, v bistvu. Ja. Tako bi skoraj skoraj se stila. Ja. Premišljaj neko pivno in gledaš kombinacije, ja? Ja. Tako svetla. Ja. Wow, to bluzimo že 15 let. Zdaj, leti se pa stegno ne bi. Ja. Je fajn to? Ja, fajn mi je, ja. Tako da, res tudi, seveda čistem omaro sprot, ampak nekako za tiste stvari, ko odštevam veliko denarja, pač visijo omari. In se mi je še vedno dostaj izkazali, da je to pametno, ker pač potegnem stvari ven in jih potem spet nosam. In mi je prav zanimivo, kako je biti. Spet si nova, ne? Mislim, yeah. Nova, stara sem, zelo stara. Jaz tudi strnim, kaj imam en kost, na mislim, da je tam raje šparam, da mi je enkrat povem, tako pa si rekla, no, tako je nosno. Ja, pa nekako sem vedno bila tako, no, moram reči. Že mami mi je vedno rekla, jaz sem imela par prijateljc, da sem v srednjo šla v Trst in one so vse prišle z desetimi vrečami, jaz pa z eno, ne, v kateri so bi eni čevlji, ampak ja. Pač tako, jaz si rajši manj kupam, kot iz toga. Pa kaj športaš? Jogo, ne? Ja, jogo, ja. Ja, v jogi sem in v bistvu nimam niti potrebe, da bi karkoli drugega počela. Zelo. Mislim, to je res tisti čas, ki je samo moj. Se pravi, ko sem sama sabo, res sama sabo.
in naredim nekaj zase. In tako moram reči, da to počnem zdaj, ki so bila postar, zadnjih 6 let. In da se vsako leto bolj počutam v svoje kože in bolj sem srečna sama sabo in bolj nepomembne stvari me ne zanimajo več. Tako se res ukvarjam s sabo in s tistimi, ki so blizu okoli mene. Tako da nimam nobene potrebe, da bi karkoli drugega počela. Grem rada na Šmarno, zdaj sem spet šla in naparkrat. Pa naprimer na sprehod, pa tako ne vem, če sem na dopustu, se rada sprehajam ali v morju ali v gozdu ali tako, to ja. Ali pa tako čuvaš ženske hormone, ne? Ja. V bistvu delaš po te stvari, katere so. Tako. Nimaš nekih ekstremnih? Ne, ne delam pa nobenih, da bi tekla pa tisk, ne vem, neke body pump, pa ne, to je pomenil, mislim. Ker sem to počela in sem videla, da neka, meni to pač ne paše in se ne počutam dobro. Se nikoli nisem in to. Jaz sem tudi lani, sem se nevrlo gledala, koliko sem pretekla, koliko to. Tako. Sem začela brati te ženske hormone, sem sedela, da jaz čez kom pravilam. Tako. No, to sem jaz počela. Šla sem v fitness še preden, sem šla, mi je bilo težko in potem sem čakala, kdaj bom morala, da bom lahko šla domov, ampak to ni point, ne. Jaz kako mi čakam v tej ponedeljek, pa seveda, da grem na jogo. Tako. Ja, kvart na tipa. Ti si pot v Izabeli, se prav si zahotla s tem postavo povrnem, ali si šla za odbor za svojega? V bistvu je to ta moja Šana, ki mi je predstavila prehranjevanje v krvni skupini. In mi je takrat tudi v bistvu limfo delala, limfne drenaže telesa. To je bilo, da spustiš male? Da, tako, ja. Tako pa, da mi je v bistvu te bozle, ki sem jih imela tako predelala. No, takrat mi je rekla, da to bi bilo pač zame super, ne. Jaz v bistvu delam jogo v kombinaciji s kalinetiko. To je nekaj tako čist starodavna vadba. Ja, tudi Jane Fonda je to tudi ful delala. Ja, in tako da ni polet samo, ne, vdih, vdih, ne. Ampak delamo tudi take vaje za noge, za zadnico, da stoji na mestu, pa tako naprej, ne. In ko sem probala, me je čist zasvojil. Stojiš na glavi? Ja, seveda. To vsako vprašam, kako mi je ljubo. Stojiš na glavi, to mi je tako ljubo vstak na glavi. Ja. Kako radiš? Kako časa pa radiš? Kako te radiš? Ja, naprimer, jaz sem zelo počas delala, ker sem tako zelo siguren človek. Jaz sem zelo hitro stala na glavi s skrčenimi nogami. Zdaj pa, Šana je rekla, da je to tudi nekako verjetno zaradi moje višine, ker imam dosti dolge noge in meni je bilo, strah sem imela pred tem, da bi stegala na noge. Tako da po moje sem stala na glavi tako po 1-2 letih, potem pa stegala sem se pa šele zdaj pred kratkem. A ja? Kaj še nekaj? Dobar. Ja, jaz še nisem probala nekaj, jaz še pa postavljaš, kako slušam, mi je tist, jaz bom. Veš, tist, ki se ljudi kar nekom damo, to ni za nas, ne? Dokaj ne probamo, ja. Ja, veš. Tako je bilo težavo. Ne. Si ga bi posvečal s tvojo bolj ogromno, ali si pa tako suha, ali kaj dela? Veš kaj, jaz sem pa čel, jaz vedno rečem, in se dojiti morda. Ja. Tako da jaz sem s tem, mislim. Takoj. Mislim, toliko časa, jaz sem dojila in sem bila po 3 mesecih, sem šla že v minus, tako da... Ojoj. Ja, oba sem pol pač dojila 9 mesecev, tako da so mi pobrali vse, kar je bilo za dobro. Ampak sem te prej pozabila vprašati z tega športa, zdaj to hrana, slovenske oblikovalce, torej vleka, ki sem pozabila. Kako zdaj to slovensko sceno, fashion week, on so prvi vrsta? Si pristaš v njih, ignom se, kako nič rada? Nina Šušnjara ima fula rada, tako da je tudi ful nosem in ima veliko njenih kosov, tudi kakšni živa starih in jih še vedno obračam in to mi je super. In zgledajo kot novi, tako da mi je fajn. Matevša pa kanila imam tudi nekaj pa nosem, tako da mi je v redu. In to pereš, kaj ta? Ja, mislim, ne moram zdaj reči, da sem neka strastna nakupovalka, ampak če mi je nekaj všeč, kupam, mislim. Če te je prostor najti, ali greš kar v trgovino šolo? Ne, kar nimam moč prostor najti. Kar v trgovino šolo? Ja, tako. Znaš, jaz kombinirati, no da? Ja,
se potrudo. Na Instagramu imaš ful zavedljivo številko sledilcev. Kako veliko, ne, za slovensko. Za španjolsko? Ja, seveda. Ja. Se najdeš kaj s temi fotkami? Mislim, ja, ful ima brade. Mislim, po moje sem že malo zasvojena. Brade si mu mi, ko so mi blizne, se me verjetno se lahko strinjali. Ne vem, no, tako kot sem rekla, smo ful rada življenje. Vse, kar počnem in tako, vse, kar počnem v življenju, uživam v tem in pač tudi s temi svojimi slikcami uživam. Evo, tako. Dobreš? Zadnje čase zelo malo. No, vidiš, še sem tako težava. Instagram se je tako za... Instagram je naredil to, da smo malo to drugo stran opustili in mi je škoda. Zaradi tega, ker sem že zelo napredovala in sem samo tudi fajn oglaševalce, ki bom vsakeč strah, da bom kakšen mail dobila, da se umikajo iz moje strani, ne? Ja. In sem tudi kar nekaj mesec namila od tega, tako da se zdaj že zadan mesec, tako kot domač rekla, brcam v ritmaja, moraš, ampak zadnje dva meseca sta bila tako dost naporna, tako da nekako nisem imam nekje za to. Bom. Ja, Instagram je pa tako easy, ne? Ja, ne, pa še zadovoljiš to. Tako, daš gor in to je to. Zdaj bi te še enkrat slikala, že sem začela slikala. Ja. Visoka moda ti je pa tudi ful blizu, ne? Tako si tudi nekako povezala svoj blog, naprimer s svojimi blekami, kaj imaš obleko na nas. Ti je fajn to tudi? Mislim, ja, tako vse te brende sem nekako najdla čez leta in itak se oblačam v tist, kar mi ne všeč. Tako da, ne? Te pa imaš. Tako da pa, če se ne moram, si reč noč ne kupam. Ja. Enam v kakšnih črnih mesecih, ja, primer, ne? Potem pač noč, ne? Ja. Favorita pa, ne, tako ne bi mogla reči, imam par brendov, ko jih imam ful rada in se tako zelo razlikujejo, ne vem, od Givenchyja do McQueena, do Venga, do J-Branda, pa Quarantelio, tač da čez dan. Mislim, tudi, ne, potem, in to so stvari, ki jih itak nosam čez dan in sem večinoma v njih, ne. In mi potem tudi mi nekako škoda odšte tega denarja, zato ko vem, da bom to ponosila in da mi pač če mi nekaj všeč, ne všeč. Se šteli, ko rečeš v tem ne? Tako moram reči, se vedno v doma preoblečam, ne pač glih v trenerko. Se pa v pajkice, no. Imam pa to, da se doma preoblečam, tako ne moram. Vse dam dol, vse nakitu, pa s nakitu dam dol, če seveda se bom doma, ne, če koliko nam gremo naprej, ne. Ja, ful čuvam s tega. Mislim, tako navezana sem na svoje stvari. Bog ne daj, da ne vem, kakšno jubico ali pa najmanjšo malinkost, ki je pozabil. Ja. Mislim, to moja mama tako pravi, kako si sploh zapomnaš, ne. Ja. In potem sem sposobna, ne vem, zdaj recimo leto so spet te čepice ratale moderne, pa klobučki, pa ne vem kaj, ne, in da sem imela eno tako nekih baretko, ampak tuala military kapco, ne, v črni barvi, ko sem si jo kupila že nekaj 15 let nazaj, ne. In pač leto sem jaz hodila to kapco, ne, in sem celo omaro ubrala in doma in pri mami doma in mami skoča svojo kapco, ne. Tako da ja sem narezena na svoje stvari. Ja, ne so tako teči, si možda narezena. In pol od otrok tukaj, tako. Daješ pojatica? Ne, premejhan ti najboljši ni, no? Ne, premejhan mi ni. Tako bom rekla, dajem najprej sestri pa moj mami, v prvi vrsti. Potem pa pač še naprej imam. Tistim, ki potrebujejo to. Da grem še zadnji moj rubriki na kratko. Dom, se rada doma, je fajn imeti en zadnji dom. Ja, seveda. Kaj piješ kavo, lepi šalici? Ja, seveda, fizno. Ne, tudi doma imam rada urejen, tako da rožce imam rada. Kaj še s tim ti se je lahko? Tako bom rekla, kakor oblika. Zelo umešano. Mislim, od tega, da moram poreči, da mi zadnje leto prihaja spet ta kičimiči za doma nazaj in mi je
všeč in mi daje to no, domačnost. Tako da nekako starine z mešanjem starinske stvari, s pridihom novega in tako kombinacija različnih stilov, to mi je ful všeč. No. Ampak potem po drugi strani, ne pa moja sestra, pa je pa čist skandinavski tip, ne, da prijem k njej domov, je pri njej doma pa tudi vse všeč, ampak ne bi pa imela pri sebi doma. Tako, aha, no. Okay. Tako da jaz imam rada malo na sklani. Kiči miči, tudi je tako, je to šajn, je to kaj je to? Ja, tudi razno, tako barvno, ne. Barva štena, ne. Ne, pa ne, ne, ne govorim o stenah, naprimer, so mi všeč te Murano lestenci v različnih barvah, ne vem, te močne rdeče in tako naprej, ne, se to mi govorim, zdaj, da je celo stanovanje pisano, ne. Ampak mi je pa mogoče bolj blista italijanski stil, malo bolj nahičen, tako, no. Tudi greš na potovanja, zbiraš hotel po dizajnu, ki sem vsi dobro počutila, ali po hrani, po nekaj hrane. Odvisno, kam grem. Okay. odvisno, kam grem. Zdaj, tako, če grem v kakšno zelo drago mesto, pol ponavad rajš po hotelu malo prišparam, kaj si rajš kaj kupam, ne, jaz sem bolj tam. Tako da mi ni bolj to tako pomemben, ne, kje bom spala, ker itak vem, da bom konc koncev tam sem spala par ur. Ne, če grem pa kam, kaj vem, da pač ne moram jih nekaj šopat pa zapravljati za oblekenje, pa grem pa pač pa še malo boljši hotel. Da boš še uživanje. Ja, tako. Ja, kol, no, jaz sem ful uživala. Po moje se tudi ful gledalke, pa se zveda za tisto, boš pa bivata, hamburger, za te stvari tabu, in ko jih vsi imamo, pa nekaj se jih njupamo vprašati. No? Jaz ti želim vso srečo. Hvala, enako. Da te je zavela še naprej, tako lepo slika. Ja, hvala. Ker sem slišala, da te slika. Ja. Vam se vidimo, če ne je v dan, tako je tu. Ja, seveda, pridem na obisk. Sisi, menjte se do naslednje sezone, jaz upam. Čau. Čau.